ja, tukaj z menoj oziroma na odru so tri mlade flautistke iz zasebne glasbene šole samostana svetih Petra in Pavla. Pa bodo kar same povedale, katere so. Zdravo. Ja, sem Pija. Zdravo, Pija. Kako? Karin. Zdravo, Karin. In? In Špela, torej tri mlade flautistke, ki bodo zaigrale kaj, Pija? Najprej bomo zaigrale Divjega jezdeca, potem Green Seas, na koncu pa še Jingle Bells. Izvolite. Hvala, dekleta. Lepo je bilo slišati nekaj klasične glasbe danes.